Kaj je za to 40 TDI, 45, 35, 20, kakšne so zdaj tu mašine? Lej, avto je modar, ampak je poln puščavskega peska, ki sicer bolj na rumeno vleče, ker pomeni, da na nek način mu paše, ampak vseeno. Hočem reči, da ga najprej spucam, potem ti pokažem, pa kateri avto to sploh je. Evo, tole zrihtamo 1, 2, 3, ali pa mogoče ne toliko 1, 2, 3. Auto stop BTC. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 avto v vrsti. Dobro, hitro, to je 10 minut, pa smo ven. A kdo že pogledal to znamko tega avtomobila? Ha? Audi. Audi. Audi, partner. Pa še malo salse. Evo nas! Zdaj si ga že videl, ne? Zdaj že veš, da je to Audi Q2. In zdaj, če naredimo en hiter recap. Audi Q2 je bil lani, to se pravi konc 2020, po 4 letih prenovljen. Maska je malo spremenjena, odbijači tudi, ampak veš, druge stvari so tiste, ki so bistveno bolj pomembne. Od prenove naprej ga lahko dobiš z matričnimi LED žarometi, to so točno tile. Svetilnost, prilagodljivost pa učinkovitost, ne glede na to, kaj se pred avtom znajde, pa ne morem prehvaliti, je na ključ je tako hotelo, da sem se s tem avtom res veliko vozil tudi po noč in moram reči, da so res dobri. Ok, gremo naprej. Od prenove naprej ta avto na voljo tudi s 5 novimi barvami, se mi zdi, da je ena izmed njih tudi tale plava, nisem pa 100% prepričan, ampak, a veš kaj pa vem? Da ima noro dober ime. Pazi zdaj. Turbo modra. Turbo blau. Turbo. Tudi zadi so mingrede ledice, kar se pa dizajna tiče, moram reči, da je bil Q2 tudi pred prenovo še vedno zelo fresh, je skor ni nucal, ko prije do oblike, zato ker je bila že ta v osnovi zastavljena precej predrzno. Se veš, dvobarvni detalji, ko prije do farbene karoserije, pa kombiniranje različnih ploskov, pogledaj, kaj se dogaja tukaj na zadnjih vratih. Morda si tudi že opazil, da gre v tem primeru za malo bolj športno izvedenko, to prepoznaš ne samo po zadnjih odbijačih. A veš, če boš vzel običajnega Q2, ne boš dobil telih plastičnih ustavkov drugačne barve, pa pejmo še naprej. Tudi spredje je namreč jasno, da gre za precej športno izvedenko, to pa seveda zato, ker je opremljen s paketom S-Line, kar je, ko prije do testnih Audijev na slovenskem trgu, že skor pravilo, ampak se s tem ni nič narobe, je že tako, da ljudje težimo k malo bolj športni opremi. Pa če ostanemo mečkim še pri dizajnu, hotel sem pokazati samo masko, ne toliko zaradi velikosti, ampak kako lepo je integrirana v celoten sprednji del, je zelo, zelo velika. Pa ne sem to, avto deluje precej oglato. Pravzaprav se mi zdi, da je od prenove naprej zdaj še malo bolj tak, malo bolj zares misel. Pa ajde, predno skočimo v kabino, dajmo se danes lotiti tudi kar motorja. Vidiš, tukaj je ta oznaka 35 TFSI. Še vedno drži, da nisem čist prepričan, a je Audi naredil ali pa sprejel pravo odločitev, ki prije do poimenovanja izveden, ki me folk še vedno non-stop sprašuje, poslušaj, kako je že za to 40 TDI, 45, 35, 20, kakšne so zdaj tu mašine? V tem primeru, to se pravi 35-ke, pomeni 1,5-litrski turbobencinski motor 110 kW oziroma 150 konji. Evo ti. Rumena, pa puščavski pesek. V motorju smo govorili. Sposoben je ponuditi 250 Nm navora, seveda je ta zmetan na sprednjo os in nikamor drugam, razen če si umisliš kakšno res najbolj šarf izvedbo, pa imaš pa lahko tudi quattro. Vseh 250 Nm je na voljo že pri Jurija 500, to je zelo zgodi. Tudi zato se s tem motorjem zelo dobro razumem in ga na nek način ne morem prehvaliti. Odličen izdelek, ne samo v Q2, tudi v kakšnem drugem avtomobilu enakega koncerna. Sam se pa vidi, da je to Audi, ne? Ker ne glede na to, da je razmeroma majhen, ne? Štangico, to pa ima. Hydraulics, baby! Pomoč hidravlike ni tako samo omevna, ne? Tudi pri tem koncernu, ne? In to leto 2021. Vsi vemo, kam mislimo, ne? Jaz vem, da v tem primeru motor nima opravka z veliko karoserijo pa z veliko mase, zato ne čud, da je avto precej poskočen. Porabo zdaj le gledam, kaj če šipo, piše 7.1 povprečje. Če še samo, da nam kaj narobe povedal, samo. Pogledu, do tega trenutka sem s tem testnim avtomobilom prevozil 766,7 km in povprečje mi kaže 6,9. Prvih 100-200 km sem imel več mesta, pa nekoliko več tudi avtoceste, zato je bilo povprečje med 7.1 pa 7.3, pa se pa se skupaj malo umiril. Pojdimo zdaj kar v kabino. Zdaj v kabini je ena stvar tako jasna, vse skupaj je izredno dobro izdelano. Materiali so dobri, imam sicer tudi eno mehno zamero, ko prije do materialov. Daj ti bom pokazal, prid sem. A veš, očitno je, da se je Audi zelo potrudil pri odločitvah, kakšne materijale bo sem noter dal. Vse skupaj je tudi odlično sestavljeno. Tudi, ko šlataš gumbe, in to je zelo pomemben, je feeling dober, predvsem pa zvok, ki jih spremlja, je... Poslušaj. A pa poslušaj tole.
Edin manjši pomislek, ki ga imam, pogledaj, tole je notranja stran vrat, je izbira tega materiala, za katerega moram reči, da je na otip odličen, zelo, zelo fin, ker pripomore k občutku še večje kakovosti celotne kabine, ampak, kakor vidiš, je občutljiv na prstne odtise, ki se kar nekako zadeve poznajo, vidiš? Tudi sicer Q2 ostaja klasik, ko prije do upravljanja. Začenjši recimo s tem vrtljivim ploščkom, ki v sodobnejših Audijih počas izginja in se vse skupaj spreminja ali pa ljudje se začenjamo prevajati na zaslone občutljive na dotik. Jaz hvalim ta način upravljanja, zato ker je po mojem mnenju še vedno mal varnejši od tistega tapkanja po zaslonu, ta recimo ni občutljiv dotik in to pozdravljam, jemljem to kot absolutni plus, to ker je povsem intuitiven, ti dejansko lahko imaš oči na cesti in mrskatero stvar nadiš že skoraj malo na pamet. Poglej, od bliz tale upravljalnik zgleda tako, kdor Audi je pozna, to zanga ni nikakršna novost, to se pravi stikali na desni in levi strani za vklop radija oziroma drugih. Opa! Da bomo dal napotihem. Pa po njem recimo lahko tudi pišeš, ko vnašaš zahtevo v navigacijo. Se to je stara fora, ampak mogoče vsem lahko pokažem. Dajmo recimo tipkati, ne vem, Moravče. M-O-R-A-V-Č. Evo ga. Jasno je, da je eden izmed dejavnikov, ko vpliva na to, da se ti avto zdi še posebej fin, tudi digitalna instrumentna plošča, katere vides lahko, tako kot je običajno, prilagajaš z tole tipko View, ali imaš klasičen vides, ali zbereš kakšno drugo stvar, ki se ti v sredini pojavlja, recimo navigacijski sistem, evo takole. Sicer pa udobje se mi zdi ena svetlejših plati tega avtomobila, pa ne samo udobje, na kakšen način s tabo govori podvozje. Govorim tudi o sedežnem položaju, na splošno v feelingu za volanom, o tem, kako si lahko položaj tukaj prilagodijo tudi tisti, ki so zares veliki, ne glede na to, da je to precej mehen avto, volan je odličen, ravno prav velik, skratka, tudi če sediš v najmanjšem kuju, je feeling tak precej fin. Ok, temo. In ko že govorimo o upravljanju v stikalih, o ergonomiji, ne, občutek v tem avtomobilu je še vedno precej mehanski in to je tudi tista stvar, ki se pri drugih sodobnejših, večjih Audijih, tistih, ki so bili zasnovani za njim, pa niso zgolj prenovljeni, ampak prihajajo nove generacije, se kar malo izgublja in sem na nek način vedno vesel, ko se avtomobilska znamka odloži, da bo mogoče malo pauza stisnila, pa dvakrat razmislila, preden bo vse kontrole spravila na zaslone, tako da tam zap. Če si izbereš tega, ne, to se pravi Audi Q2 1.5 TFSI S-Line, boš v osnovi moral dati, čak sem malo, 31.880, to piše tukaj. Pol prijemo pa do dodatne opreme, te ni mal in ene par zadev absolutno podpiram, recimo komforten ključ, pa matrična LED žarometa, ne, stari. Ne morem prehvaliti. Jaz to smatram kot varnosten element, ki je zares odličen, super se prilagaja tudi na sproti vozečemu prometu. Pa una turbo modra. In zdaj, ker te verjetno zanima, kaj vse pa ta avto ima, da potem njegova cena zraste iz 31.880 na 43.410. Vmes tole fotografiral. A pa veš kaj, se lahko tudi posnamem. Evo, stisem pauzo, mi gremo pa naprej. A ja, pa še druga vrsta, ne? Čak, zdaj sem malo prežgan, bo hitro boljš. Vrata so razmeroma mehna, pa tudi odprtina ni bokve koliko velika, ampak je dostop lahk, pa lahkoten tudi zato, ker je karoserija malo dvignjena. Logično, to so te osnovne prednosti vseh športnih terencev oziroma dvignjenih križancev in tako naprej. Prostora, no, prostora ni velika, ampak jaz bi zmeril tukaj le švok 10 cm od mojih kolen do sedeža spredaj. Sedi se precej pokončno, prostora za glave je tudi dovolj. To je poprečje tega segmenta in to je dovolj, zato ker kdor kup tak avto ne pričakuje, da bo zdaj tukaj not placa kot Superbo, a kva. Ok, zdaj pa kufr. Mogoče začetek to, da se klop da podred v razmerju 40-20-40. Vidiš, da sem sredinski del dol dal, zdaj bom pa še tega, le, če sem malo. Prtlažnik je drugače od 405 do 1050 litrov. Jaz ne vem, kaj ti cifre tebi pomenijo. Vem pa to, da ga bom zdaj fejst izkoristil, zato ker letim tjale v Harvija iskat eno klimo. Za konc pa samo še to, kako se obnaša na cesti. Zelo dober kompromis, ki prihaja do udobja pa športnosti s tem, da je poudarek na čvrstosti, s čimer seveda moraš računati, sploh če si umisliš S-line opremo. Drugač pa, to je nemški avtomobil. Tam je veliko avtocest, kar pomeni, da je smerna stabilnost, pa tudi stabilnost sicer odlična. Pravzaprav imaš občutek, da si na avtocesti v večjem avtomobilu, kot v resnici to je. To govorim tudi zaradi zvočne zatesnitve kabine. To je pomembna reč, če si velik na avtocesti. Ok, zdaj pa jaz mislim, da smo mi o Audiju Q2 1.5 TFSI S-Line povedali dovolj. In če nimaš nič proti, bom s tem kadrom tale vlog tudi zaključil. Če imaš kakšno vprašanje, veš, kaj moraš narediti, oglas se. Jaz bom pa probal odgovoriti. Če bom vedel, lahko da nam vedel. Kaj pa je se? Ben ne ve vse.
Jure, mogoče ta precej ve. Ok, to je to. Lepo se imej.